Rešimo nekaj primerov množenja racionalnih števil. Pa začnimo kar s tole tukaj nalogo 141a. Torej, prvi primer, 3 krat minus 1. Torej, če množimo dve racionalni števili z različnima predznakoma, bo tudi v produktu oziroma našem rezultatu predznak minus, torej faktor, trojka, ima predznak plus. Torej, če ni nobenega predznaka pred številom, pomeni, da je ta predznak plus. Tukaj pa imamo predznak minus. Zmnožek faktorjev z različnima predznakoma, torej, kot smo rekli, da predznak minus, potem pa samo zmnožimo absolutni vrednosti teh dveh števil, oziroma enostavno številke brez predznakov zmnožimo in dobimo naš produkt. Nadaljujemo naprej, pri B primeru imamo faktorja z enakima predznakoma. Na številski premici smo to že risali, torej produkt dveh faktorjev z enakima predznakoma je pa vedno pozitiven, kar pomeni, da bo predznak plus, potem pa enostavno zmnožimo še absolutni vrednosti obeh števil oziroma obeh faktorjev ali enostavno številki zmnožimo brez predznakov in dobimo tukaj 12. Torej, ta rezultat bi lahko zapisali tudi kot samo 12, ampak ker tukaj ugotavljamo tudi predznake, je dobro, da napišemo tudi predznak. C primeru pa imamo tri faktorje. Kot smo povedali, če je v produktu z več kot dvemi faktorji liho število faktorjev z negativnim predznakom, oziroma s predznakom minus, bo tudi produkt negativen. Torej, enostavno preštejemo predznake, torej tiste z minusom negativne predznake, in če to liho število, bo produkt negativen, če bi pa bilo to število sodo, bi pa bil pozitiven. Ker imamo tukaj liho število minusov, torej faktorjev z predznakom minus, torej 1, 2, 3, bo tudi naš produkt negativen, potem pa zopet kot pri A in B primeru zmnožimo absolutni vrednosti vseh faktorjev oziroma enostavno zmnožimo številke brez predznakov, torej 1 krat 7 krat 1 je pa 7. Tako. Potem še če primer, no tukaj pa pri če primeru imamo zopet tri faktorje, ampak kot vidimo imamo samo dva faktorja s predznakom minus. No, ker je to sodo število, bo potem v tem primeru predznak produkta plus in seveda zmnožimo faktorje, absolutne vrednosti faktorjev oziroma enostavno zmnožimo številke brez predznakov. 1 krat 3 je 3 in 3 krat 7 je 21. Tako. Nadaljujemo naprej. Pri drugi oziroma pri 142. nalogi ste morali zapisati števila kot račun množenja s številom minus 1. Torej, tisto, kar je treba prvo napisati, je tukaj torej minus 13 je enako minus 1 krat. Zdaj pa, katero število moramo množiti z minus 1, da dobimo minus 13? Torej, če pogledamo tale zgornji primer, pri 141. nalogi A, smo rekli, produkt je negativen, če sta faktorja z različnima predznakoma. Torej, drugi faktor bo moral biti obvezno pozitiven, saj imamo tukaj negativen predznak, torej minus 1 krat koliko je minus 13 in seveda ugotovimo, da je to 13. Podobno naredimo zdaj tudi za B primer, torej minus 1 krat plus 7. No, tukaj pa imamo pozitiven predznak, kar pomeni, da v tem primeru lahko zapišemo zopet, torej minus 1 krat. Zdaj pa, kot smo že prej povedali pri B primeru zgornje naloge, pozitiven predznak v produktu nastane takrat, kadar sta faktorja z enakima predznakoma. Torej, ker imamo tukaj pozitiven predznak, bo tudi drugi faktor, ki bo položen z minus 1, moral imeti negativen predznak in seveda število je pa 3/4. Tako. No,
Tale č primer je podoben prvima dvema, kar pomeni, da zapišemo minus 1 krat plus 5 šestin. Tukaj imamo podobno kot pri treh četrtinah, torej minus 1 krat minus nič četrtin. Seveda to je nič, ne? Zato je čisto vseeno, ne? Lahko bi napisali tudi krat nič samo, ne? In bi dobili še vedno nič četrtin, kar je nič. E primer je podoben C primeru, torej oba predznaka morata biti ista in seveda število pripišemo. Tako. Ok. Nadaljujemo naprej na naslednjo nalogo. No, pri tej nalogi smo morali pri vsakem od primerov zmnožiti najprej te faktorje, torej izračunati produkt, potem pa še ta dva produkta pri posameznem primeru primerjati med seboj. Če naloga od nas zahteva, da primerjamo produkta, pomeni, da bomo morali ugotoviti, kateri je večji, manjši oziroma če sta enaka. Torej, ugotovimo, da 3 krat 4 je seveda 12, 3 krat minus 4 pa minus 12. No, tukaj vmes bomo takole tale kvadratek narisali in seveda ugotovimo, da 12 je več kot minus 12, ker je pozitivno število vedno večje od negativnega. Nadaljujemo naprej. Minus 5 krat 6 je minus 30, minus 5 krat minus 6 je pa 30, oziroma lahko bi napisali tudi plus 30. Podobno kot pri A primeru, pozitivno število je vedno večje od negativnega in je to naša rešitev. C primer, 12 krat 4 je seveda 48, lahko bi tudi plus pisali, pa to ni potrebno. Minus 12 krat minus 4, ker imamo faktorja z enakima predznakoma, pomeni, da bo tudi produkt pozitiven. 12 krat 4 je pa 48 in seveda ti dve števili sta enaki in tudi ta dva produkta sta med seboj enaka. Če primer, minus 9 krat 11 je minus 99, produkt faktorjev z različnima predznakoma, dveh faktorjev z različnima predznakoma je vedno negativen. In tudi tale zmnoži po minus 99, kar pomeni, da ta dva produkta sta enaka. Tako. Nadaljujemo naprej. 144. Ta naloga je od nas zahtevala, da unesemo v okvirčke ustrezno število, tako da bo zmnožek na levi strani enak zmnožku na desni strani. Zmnožek na levi strani minus 6 krat 9 je seveda minus 54, kar pomeni, če bomo minus 6, ko tukaj množili z nekim številom, moramo razmisliti, v katerem primeru bomo dobili 54 in seveda ugotovimo, da je to 9. Potem B primer, ugotovimo, da je tukaj minus 10, ne? Gre za zakon o zamenjavi. Ne? Tako, potem tukaj ugotovimo, da imamo minus 0,6 v prvem okvirčku, v drugem pa 2,5. Lahko bi pisali tudi plus 2,5. Ne? Torej gre za zakon o zamenjavi pri tej nalogi. Tako, potem v tem primeru je v prvem okvirčku minus 3 četrtine, v drugem pa 2 petini. Lahko bi pisali tudi s plusom, ni pa to potrebno. Tako, nadaljujemo naprej. Pri naslednji nalogi moramo poiskati napake, torej poišči napako. 333 krat minus 1 je, tukaj spodaj bom pisal zmnožek oziroma produkt, je minus 33, torej ni res, da je to 1,333, ampak je to minus 333. B primer, minus 2 petini krat minus 1, torej že sami predznak v produktu ni v redu, kar pomeni, da ta produkt ni pravilen, torej v tem primeru, ko imamo dva faktorja z enakima predznakoma, bo tudi produkt pozitiven in seveda tukaj imamo potem dve petini. C primer, minus 25 krat minus 1, torej dva faktorja z enakima predznakoma, bo tudi produkt pozitiven, je 25 in seveda tukaj je ta pravilen 25 enin je 25. Minus 3 krat minus 3, zopet tukaj ugotovimo, da že predznak ne štima, ker
dva, če množimo dva faktorja, torej produkt dveh faktorjev z enakima predznakoma, je vedno pozitiven. Torej bo tukaj produkt 9, torej rezultat je plus 9. Zadnji primer je nič krat minus 12, torej karkoli množimo z nič, je vedno nič. Tako, to bi bila pomoč za to našo šesto nalogo, ki smo jo dobili v torek 24.11.2020. Preostale naloge smo tako in tako pregledali med poukom.